V Stični te dni poteka festival Stična, ki so ga odprli s posebno razstavo. S svojimi deli so se namreč predstavili študenti smeri unikatnega oblikovanja na Akademiji za likovno umetnost in oblikovanje Univerze v Ljubljani. Gre za skupino 4 sošolcev in leto mlajše kolegice, ki radi skupaj ustvarjajo. Razstavljena produkcija del v galeriji Muzeja krščanstva na Slovenskem v Stični je sicer odražala eksperimentiranje v različnih medijih, v inovativnih postopkih obdelave materialov in v samih postavitvah v prostoru, znotraj katerih odkrivamo možnosti avtorskega izražanja. Že več let spremljam festival in tudi potem sem se seveda odzvala na povabila. Z veseljem. Glih letos smo imeli pač mi kot skupina cikl razstav Keep Yourself Busy. To je ta nek naš moto, s katerim tudi delamo, da se stalno zaposlujemo, da skozi delamo neke projekte in tako. To je nekak že tretja pod tem istim naslovom. Študirali smo na akademiji, skupaj smo bili 3 leta. Pri tem projektu se nam je pridružila še Živa, ki je eno leto za nami, tudi na akademiji. Študenti Ana Radovič, Dan Adlešič, Katarina Miller, Katja Špiler in Živa Božičnik Rebec menijo, da je skupno ustvarjanje bolj zanimivo, spodbujajoče in kreativno, kot če bi ustvarjali vsak zase. Tako pri njih zagotovo velja pregovor več glav več ve, so prepričani mladi umetniki. Prihodnost je, se mi zdi, v tem povezovanju, skupinah, tudi bolj dinamično, zanimivo, več je usporednih pač dogajanj, pač čist miselnih procesov, lažje se nekako prije do boljših rešitev, se mi zdi. Recimo, ko smo prišli v prostor, smo videli, da neke take nase klasične kose, ki imamo bolj kiparske, recimo, kose ne moramo postaviti, ker je prostor dosti drugačen od klasične galerije, po kojem smo pričakovali. Tako da smo se odločili, da bomo nekaj naredili prav za ta prostor, torej recimo ta instalacija tukaj iz okna in zaves. In smo v bistvu prav tukaj smo naredili za ta prostor in pač čist, kako bi rekel, prek idej, no? Nismo imeli nekega koncepta, sam tako fajn se nam je zdelo, mi smo to naredili. V bistvu gre za igre pogledov, ne? V bistvu je če gleda nekdo noter, a pa če se gleda skozi okno, ponovat so zavese noter, tukaj je vse na glavo obrneno, v bistvu, ne. Okna so navzven, zavese so navzven in potem se dobijo te poglede ljudi, če je nasproti nekdo, se potem lahko dva gledata skozi zavese in v bistvu nenavadno, da se dva, ne, ni tako. Čisto taka igra, no, tako vizualna in tako. Pa mogoče samo ta Bright Talk, spet, ko smo ga naredili v okviru svetlobne gverile, je nekako tako zvočno svetlobna inštalacija, prek zvoka se ustvari svetloba. Pa recimo delo Bright Talk, ki je v zadnji sobi, je bil že en bistvo starejši projekt, ki smo ga naredili za svetlobno govorilo, maja, je bil v Križevniški cerkvi zraven tega, zraven cerkve v bistvu nek park in je bil ta inštalacija interaktivna. In smo v bistvu sam dali neko novo podobo za ta prostor, smo nekako drugače formirali in postavili v novo pozicijo. No. Skupina študentov unikatnega oblikovanja si sicer prizadeva za enakovredno veljavo stekla in keramike v sodobni likovni praksi. Tako želijo, da bi ljudje v slovenskem okolju prepoznali njuno pravo razsežnost, saj gre za 2 univerzalna likovna medija. Mladi umetniki se dotikajo najrazličnejših tem in področij, ki jih pogosto spremljata družbeno-kritična sporočilnost in ironija. To se odraža pri njihovem delu in sicer pri rabi materialov, pri posegu v prostor in pri povezovanju na osnovi skupnega ustvarjanja. Pa je zato njihovo delo drugačno od ostalih? Meni se mi zdi, da je nekaj zelo drugačnega to, pač to so prakse, ki se uporabljajo v umetnosti že dolgo. Odprtje festivala Stična so sicer svojim prispevkom glasbeno zaokrožili člani Godalnega orkestra Kulturnega društva Stična.